visto sono tu che hai un po' non mi risultato che ti smarco venio, tutti sono andando in un po' flamine, poi tutto che ho fatto con la patenza febbrenisca vasca da bala, ne, letna, tutto si mette a tutto il tempo. Poleg tega pa tukaj tudi v tem času se organizira v Piranu mednarodni ekstempore in gremo tudi tja, tako da smo zelo dinamični, veliko stvari počnemo, da se vidi Slovenija, da drugi spoznajo Slovenijo in pač da se nekaj dogaja. Pa bo to, kar se dogaja, to se je pokazali tudi občinstvo? Ja, za časa ne, te vaške zabave, Braniške, v nedeljo 31. bomo imeli odprt atelje, tako da so vsi vabljeni, vsi, ko bo prišli mimo, to bo od 13. do 16. ure. Pa bomo imeli tudi otvoritev razstave, bomo pokazali, kaj se je naredilo v teh dveh tednih. To bo potem na koncu teh dveh tednov, v petek 5. ob 4. uri, tako da se bo začela razstave. In tukaj, ko se grejo, in pa bo spet tudi v soboto. V petek večer, tako da se bo. Zdaj tudi te sponzorje v to, da bo, naprimer, vinarstvo Stegovec prosilo svoja vina, tako da bo tudi pokušali vin tukaj. Torej, domačini so z vami dobili tukaj nekakšno kulturno dogajanje, bi lahko rekli. Kako se pa razumete z njim? Zelo dobro, zelo dobro, ker jaz sem tukaj na sobe zdaj, ker sem se začela, da se hiša tako obnavlja, se nekaj dogaja in potem sem pošiljala naprimer ljudi v dekoracijo gostilne, tako da me že se znajo in zdaj so naši sponzorji nazaj, tako da je vse povezano, da smo povezani, da se več dogaja. Na umetniško kolonijo, ki pravkar poteka, se je prijavilo veliko kandidatov, ker pa želijo, da bi bila na najvišji možni ravni, je žirija umetnikov in kritikov izbrala le tri kandidate, ki so najbolj ustrezali merilom kolonije. Ti trije umetniki so Dirk Grobler iz Republike Južne Afrike, Mary Melili iz ZDA in Tjaša Iris iz Slovenije. Dirk Grobler je rojen leta 1964 v Republiki Južni Afriki. Ustvarja na več področjih, animacije, videa, avantgardnega gledališča, ima tudi svojo gledališko skupino, ilustriral je več knjig za otroke, njegovo slikarsko delo pa spada v stil magičnega realizma. Umetnika zanima uporaba mita kot sredstvo za vzpostavo reda v svetu. V ta namen alterira tradicionalno.